Od časov, ko je topla volnjena kapa še lahko ublažila posledice padcev, pa do današnjih vratolomnih voženj je smuk ostal ena od srednjih olimpijskih zgodb. Veliki Franz Klamer je znal prenesti pritisk. Njegova zmaga doma v Innsbrucku leta 1976 je bila ena najbolj spektakularnih. In tako kot Francoz Killy 8 let prej, je prišel do velikega pokra. Zlate olimpijske medalje, naslova svetovnega prvaka in zmag v Vengnu in Kitzbühelu. Za mnoge so bile igre Zimska mora, Christian Gedina, Le Calfon, Franz Heinzer in nesrečni Hermann Mayer sploh nimajo smukaške medalje. Smuk je znal postreči s presenečenji, Američani so bili specialisti za to. V prvi vrsti Tommy Moe, ki je do Lillehammerja leta 1994 le enkrat stal na stopničkah. Norvežana Omota je prehitel za vsega 0,04, kar je še vedno najmanjša razlika v olimpijskih smukih. Avstrijci so doslej najuspešnejši, imajo zmago več od Francozov in smukaški poraz je za naše sosede vselej boleč. Kot je bil torinski, prepričajte se. Anton Tenorja, jetzt noch die Parabolika. Der holt es. Wenn jetzt nicht niederliegt, dann holt das. Ja. An der Kante bei 1,44, 1,46 und der Olympiasieger heißt Anton Tenorja und das überlegen und das, Armin, was wir gesagt haben, einem kommt einmal ein Lauf aus und das war der des Anton Tenorja und 8 Jahre nach Jean-Luc Redé haben die Franzosen wieder einen Abfahrts-Olympiasieger. Mein Gott, ist der gefahren. Ist der?